začela. In prisrčno dobrodošli na našem tradicionalnem koncertu Vsi v en glas. Najprej se nam bo predstavil ženski pevski zbor Moj spev, ki je letos januarja postal polnoleten. Se je zabeležil 18 let od pričetka delovanja. Če bi ta torej zbor primerjali z osebo, bi lahko rekli, da je to oseba, ki je včasih najstniško razpoložena, polna mladostnega zagona, a hkrati odraslo pravdarna in s kar nekaj izkušnjami, ki ji pomagajo, da raste in se razvija. Morda je kdaj muhasto razpoložena, ali pa na njo vplivata luna in urene. Vsekakor pa je gotovo eno. Napajajo kultura, skupno ustvarjanje, petje ter bogata zakladnica domačih in tujih skladb. In kako združiti vse našteto v smiselno in delujočo celoto? Na to vprašanje vam lahko odgovori samo zborovodja mojega speva, Peter Pogačar, ki to že lep čas počne s svojim strokovnim, umetniškim in predvsem srčnim pristopom. Danes bomo slišali Želunca mrači Jakoba Ježa, Slovensko ljudsko v priredbi Črta Sojarja Voglarja Kje so tiste stezice in Rezijansko ljudsko v priredbi Orlanda Di Piazza Lipa v majica. Na oder vabim ženski pevski zbor Moj spev in zborovodja Petra Pogačarja.
Skozi mesece potujejo po raznoterih odrih. Vedno znova pa se razveselijo povabila mešanega pevskega zbora Klas Grobe. Zapeta pesem v domačem kraju, ki pride iz grlo doma mladi, pomeni, da zborovsko delovanje tu živi dalje. Pevski zbor se bo nocoj predstavil s tremi ljudskimi pesmimi, za katere so klavirsko spremljavo napisali skladateljica Katarina Postine Krakar ter skladatelja Jakob Ješ in Bojan Glavina. Če bo koga med poslušalci zamikalo, da bi zapel z otroki, pravijo, da dobrodošel. Na oder vabim otroški pevski zbor osnovne šole Rodica, zborovodkinjo Emo Cerar. Zbor pa bo na klavirju spremljal Peter Pogačar.
Marija, vaja ven! Thank you.
Domžalah smo veseli otroške folklorne skupine, ki od 10. septembra 2024 deluje v krilu folklornega društva Grobne. Otroci marljivo vadijo pod vodstvom Franca Hribovška, pomagata mu Meta Vaček in Renka Uš Hribovšek. Za glasbeno spremljavo skrbi Darko Jamnik. Predstavili so nam bodo v odrski postavitvi z naslovom Med odmorom, kjer bodo otroci pokazali dogajanje na šolskem dvorišču pred 70 leti. Po igrici Prišla majka pa sledita Koli, Lepa Anka in Seljančica. Na odr vabimo otroško folklorno skupino Groblje. Thank you.
lep dober večer. Še vedno je tako, da sta pesem in združenje tisto, kar nas pevke in pevce mešanega pevskega zbora Klas Groblje povezuje že 31 let. Zborom že od samega začetka sodelujemo na različnih krajevnih občinskih prireditvah, ter se vsako leto udeležimo tudi območnega srečanja odraslih pevskih zborov. Poleg že vsega naštetega prirejamo tudi več tematskih koncertov in prireditev z različnimi gosti. Kot pa se za soliden zbor spodobi, našo pevsko sezono vsako leto zaključimo s samostojnim letnim koncertom zbora. Leto spomladi je bila sprejeta odločitev, da se zbor po 8 letih ponovno odpravi izven meja Slovenije. Tako smo se pred dobrim tednom navdušeni vrnili iz Prage, kjer smo se udeležili mednarodnega pevskega tekmovanja Praga Cantat in osvojili bronasto priznanje. Torej, prisluhnimo. Hvala. Torej, prisluhnite mešanemu pevskemu zboru Klas Groblje in našemu zborovodju Roku Rakarju. Kori še gori, morbe žita, kde pa se gor zbe
molitve srce pozlačeno. Igraj Boga, ne postavljši. Ojca, zaj duš, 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 ojca, zaj
ugotovila, da se njuna glasova dobro ujameta. Z veseljem smo začela s prvimi nastopi in projekti, leta 2018 pa sta si nadelali akustični duet Nika Anže ter z odprtjo Facebook strani zapečatila njeno skupno pot. Največkrat jo lahko slišimo peti na porokah, organizirata pa tudi svoje akustične večere. Z veseljem se odzoveta na vabilo ter zapojeta na raznih presenečenjih, prireditvah, proslavah in tudi koncertih. Danes se nam bosta predstavila s pesmimi Moj svet ni ne pušla, Sonce in že zašlo ansambl bratov Avsenik in Lahko sem srce skupine Tabu. Pa jima prisluhnimo.
Adam Raubar
ki deluje pod okriljem kulturnega društva Groblje, je bila ustanovljena novembra 2016, ko se je 5 fantov zbralo željo po petju ter skupno ustvarjanje. Kmalu so se skupini pridružili še ostali člani, tako da danes zasedba šteje 12 pevcev. Njihov repertoar obsega tako slovensko kot tujo glasbo, od renesančnih do sodobnih pesmi, tako sakralno kot posvetno tematiko. Za seboj imajo že številne nastope na različnih prireditvah, revijah, koncertih in praznovanjih. Ob vsem naštetem pa so si fanti enotni, da najbolj uživajo ob sproščenem petju, pa naj bo to ob ognju, pod oknom ali pri šlavnicu. Zapeli nam bodo basovalec Emila Adamiča, zgoraj sama Vidica in tri narodne v priredbi Jana Zaboleta. Na oder vabim moško vokalno skupino Adam Raubal. Yes, all I've been.
Folklorna skupina Groblje, ki deluje od leta 2007, ima danes 10 odrskih postavitev. In to 4 splete gorenskih plesov, 2 spleta koroških plesov, 2 spleta dolenskih plesov in 2 spleta prekmurskih plesov ter animacijski program. Skupina veliko nastopa na Domžalskem, po domovih starejših, vrtcih in osnovnih šolah, sodeluje na območnih srečanjih v okviru javnega sklada za kulturno dejavnost in je že gostovala na Hrvaškem, Madžarskem, v Italiji, Avstriji, Belgiji, na Portugalskem in v Srbiji. Folklorno društvo vsako leto organizira otroški folklorni festival Pleši, pleši, črni kos, gala mednarodni folklorni večer v Grobljah kot nekoč in romarski shod pri Sveti Nedelji v Grobljah. Od leta 2016 je društvo član uglednega mednarodnega folklornega festivala od Celja do Žalca in ima status društva o javnem interesu na področju kulture. Danes se nam bodo predstavili s prekmurskimi plesi, katerih drugačnost se izraža predvsem v načinu plesanja. Tako na ravninskem delu Prekmurja plešejo umirjeno, medtem ko na Goričkem bolj temperamentno, s sunkovitimi gibi in koraki, ki so večkrat poudarjeni in povezani s tresanjem telesa. Naslov današnje odrske postavitve se imenuje Deresenija Smalivija. To bo tudi zaključna točka današnjega večera. Hvala za vaš obisk. Na odr vabim, oziroma so že na odru, folklorna skupina Groblje. Bija te je lišno bilo, konca sem vodiš po taka vava mašnico. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la. Se kaj lazi po tem sveti napnili pa zlo, ga boš čujo zaj zapeti pesem visoko. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-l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 a